Dobar dan, spoštovano občinstvo, iskreno dobrodošli v hiši sanja jučih knjig. Srčna dobrodošljica gre, kako veselje, tudi vam. Pravzaprav sva rekla tebi, da se tikamo, ja. Da, glede na to, da se poznava že en čas. Potem pa tudi tebi in vam. Dobrodošli. Vrojeni v polarizacijo, v dvobojevanje, le težko zdravimo usiljeno slepato. Divja misel zavedanja, roko na srce, predvsem samo zavedanja napravi, da prepoznamo zlovešče poteze ekonomizma, ki deli, da bi izkoriščal. Pogotovo vse brezobzirne je prodiral v intimno osebno. Pogled tretjega je tisti, ki zbistri misel, ta božji delec harmonije, ki v preraščanju zmore videti ves svet hkrati. Kapital je kot nepotrebno berglo odvrgal tako demokracijo kot politično oblast. Pišete, kapital javni blagor izžima v korist peščice izbrancov, ti pa so le lovke hobotnice, ki vodi tja k glavi. Sam te lovke kapitala imenujem kar apostoli zla. Uvid bi se tebi, modremu človeku, slej ko prej razgrnil, a točko preloma je zapečatil mož, ki se je nekega večera prišel spovedat prav k tebi. Ja, v bistvu mi je ta mož pomagal, ne samo ta mož, ampak tudi moja disleksija. Vedno znova spoznavam, da mi je to, da imam disleksijo v neko prednost. Sicer v procesu izobraževanja je bilo to zame precej težko, kajti na mnogih področjih nisem navajen hoditi po uhojenih poteh. To pomeni, da mi misel išče, ne more jih po utečeni poti in išče obvoznico. Ampak do določenih uvidov preprosto ne bi mogel priti, če ne bi srečil tega moža, in če ne bi potem ob soočenju z dejstvi sveta ugotavljal, da je pravzaprav to, kar želimo v tej knjigi tudi povedati, da edina možna pot, ki jo sedaj imenujemo ekonomija, to ni ekonomija, ampak je zanimivo celo pozabljena beseda, ki so jo uporabljali, ki so jo negovali Tales iz Mileta, Platon, Aristotel, krematizem, dejansko, da gre ne za ekonomijo, ampak da gre, da se je zver oblekla v ovčjo kožo. To pomeni, da se je, ekonomija je skrb za dom, je skrb za mamo zemljo, je skrb za ravnovesje, tako ti skrbiš v svoji družini, da imajo vsi dovolj kruha in si najbolj občutljiv za najšibkejše člene, tako je tudi ekonomija v svoji strukturi skrb za dom. Poskrbi za vse. Krematizem pa je dejansko kopičenje. Ti pa lahko kopičiš vedno na račun drugega. In moja bolečina, ki vedno bolj narašča, je, da vidim, ko vidim, da se kopiči vedno bolj za izbrane posameznike, poglablja pa se število revnih. Oziroma se poglablja revščina sama. Zato se mi je zdel zelo pomembno to besedo, ki nima niti slovar tujk, ne, in ste se vi trudili z nekaj lektorji, da bi ugotovili, a bi napisali krematizem ali krem. Krematizem. In kaj ste se odločili? Točneje, ker je beseda grškega izvora, bi bilo bolj utemeljeno rabiti pojem krematistika. Ampak jezik je živ in se upogiba glede na resnično potrebo po umivanju. No, in tu se mi zdi zelo pomembno, dejansko razkrinkati, ker nam kar naprej govorijo o edinih možnih poteh ekonomije. To so edine možne poti krematistike. To pomeni usmeritve, ki so jih Platon, Aristotel in mnogi stari mislici, ki so to usmeritev označili za skrajno neetično in nedopustno. Zdaj se je pa krematizem oblekel oziroma razglasil za ekonomijo in se razglasil za edino možno rešitev. In pred par dnevi sem se pogovarjal z eno gospo, ki je doštudirala ekonomijo na eni od prestižnih ameriških univerz in rekla, mi smo se učili krematizem, temeljne principe krematizma. In mnogi, jaz sicer ne uporabljam te besede prepogosto v tej knjigi, zato uporabljam besedo ekonomizem. In dejansko je politika, ki se je sedaj uveljavljena, politika ekonomizma oziroma krematizma.
in služi edinim možnim rešitvam. In zdaj imamo situacijo na svetu, na katerem trpi ogromno ljudi po principih hrematistike, ob tem pa se ta razglaša za edino možno ureditev oziroma edino možno logiko v tem času in prostoru. In se mi zdi zelo ključno, da potegnem to ovčjo kožo z te zveri in naj se vsaj vidi. Meni se zdi izjemno temeljna tista poštenost, ko rečeš, ja, mi smo se odločili za hrematizem in ne za ekonomijo. Učimo se principe hrematizma. Recimo politiki, se gre pač za določene, ne, ki zagovarja te smeri, naj rečejo, pač smo politiki hrematizma in naj ne zlorabljajo besede ekonomije. Ampak ne, to je prvi poskus potegniti ovčjo kožo dol. Zbuditi misel, razmišljanje, uvid. Ne. Paradoksalno imamo na tisoče in tisoče doktorjev ekonomije, ne, ampak dejansko pogledamo situacijo v svetu, v katero smer teče. In vedno bolj teče. In tukaj mislim, da bi bilo nečloveško, nekrščansko, nemoralno, neetično, če bi kot duhovnik o tem molčal. Tudi papež Frančišek pravi, da se duhovnik ne sme ukvarjati z lokalno politiko. Mora se pa z globalno. In moja temeljna poklica sem čutil ravno tu. Razgali ta hrematizem, da se bo zopet vsej slišala ta beseda in da se ta zver ne bo skrivala in lišpala in predstavljala kot edina možna rešitev ekonomije. Sem malo hud, ampak govorim iz osebne prizadetosti, ker se rečujem toliko revnih ljudi, toliko ljudi v stiskih, toliko ljudi zavrženih. Včasih kar težko si pogledam kak dnevnik, pogledam tisto in se sprašujem, ne. Kako je to mogoče? Ja, je mogoče po principih hrematizma. In to je treba reči preprosto, bobo bob, ne se sprenevedati. In mislim, da je treba vzvaloviti to misel in spoznanje in verjamem, da se je vzvalovila tudi po tej knjigi in da bo vzvalovila marsikoga in da ta val ni več mogoče ustaviti. To upam in zato molim. Ko opozarjate na raznolične zlohotne primeže tako imenovanega ekonomizma oziroma hrematistike, ste še posebej občutljivi na tiste trenutke, kadar ta nastavi mino v človekovo dušo, kakor zapišete in nadaljujete. Kakšna ideja to učinkuje? Muslimane je treba vzdražiti na zanje svetih rečih. Islam je treba vzburiti v islamizem, katolike v katolicizem. In vzburjeni bodo vzburjali religiozno drugačne. Na drugem mestu ste enkrat več utemeljeno razburjeni. Pišete, vse je načrtovano. Kdo pa mislite, da je izpostavil Sirizo na piedestalčene kapital? In trikrat ugibajte, kdo je sprožil virus islamske države, potem pa se kakor bojuje proti njej in je tako rekočne ovira resno v njenem prodoru. Uvid, ki je ključen za razsekavanje stvarnosti, da bi prišli do srčika. Ja, to je tista logika ozadja, ki deli, da vlada, ki vzburja, zato da dejansko prav... To knjigo res treba brati, ker zelo, zato toliko, tudi toliko opomb, ker argumentiram, ne, ker ne želim govoriti na pamet. Najlažje je to raznolikost spraviti v konflikt, ne. Tako na svetovni ravni kot slovenski ravni. Jaz bi tu rekel še v prvi pogled kar na slovensko raven, ne, na slovensko sceno. Mi Slovenci smo izjemno raznoliki. V razmišljanju izjemno občutljive v čutenju. Recimo iz Luč, kjer prihajam, ljudje pojejo celo šestglasno. Ampak veste, kaj je mojstrstvo Slovencev? Da ohranjamo šestglasnost, da znamo ohraniti šestglasnost in je mojstrstvo, če imamo pevovodje, ki to šestglasnost uporabijo, uskladijo v harmonijo. Tako lepo, kot lahko zveni Slovenec, v več glasju, v harmoniji, je vprašanje, če še kje na svetu. Ampak ravno zaradi te naše silne občutljivosti, silne zaznavnosti in silne raznolikosti, nas je strašno lahko zlorabiti.
v konflikt in v razdor, v disharmonijo. In zdaj tukaj vprašanje, tu zopet nalijmo si čistega vina. Če se hočemo med sabo kregati, če se hočemo med sabo deliti, imamo dovolj materijala, izberimo si tiste, ki nas bodo še, ki bodo še poglavljali to delitev, ki bo kaj, gle, on pa poje tenor, ti si pa vas, ti si vredo. Ja, si super, le, kak te on moti s tistim tenorom, ne, in pa veš ti, če je živčen. Enoumnost je neumnost, ne. Enoglasje je dolg čas. Mi smo urejeni, ne samo v štiri glasje, ampak celo sposobni smo šest glasje. Ampak smo sposobni pa tudi harmonije. In tu se je treba čist jasno vprašati, zakaj ne pride do te harmonije. Oziroma, kdo so naši pevovodje, da ni harmonije? In zakaj mi je interes, da ni harmonije? Se predstavljate enega zborovodja, ki pride pred zbor in mu je interes, veliki interes, da bo pel čim bolj raštimano. Jaz mislim, da ne obstaja v Sloveniji tak zborovodje. Kdo nas potem vodi v tej raznolikosti misli in prepričanja? Ali nas dejansko sploh usposabljajo za dopolnjevanje v tej raznolikosti? Ali nas sploh seznanjajo z lastno občutljivostjo, da bi znali z njo ravnati, ne za medsebojni dvoboj in celo, če bi bila dana možnost, poboj, ampak za tisto, kar je evolucijski vzgib? Ali nas vzgajajo, kvečemo še za revolucijo ali vojno, ali nas vzgajajo za odrešensko evolucijo, bi lahko rekel, če bi povezal govorjenje duhovnika, pa mogoče nekega profanega znanstvenika. Ne? Tu se mi zdi, in lejte, se lahko v teh stvarih močimo. Ne? Se lahko dovolimo, da nas še prej delijo. Se lahko dovolimo, da nas argumentirajo, argumentirano uniformirajo v našo identiteto z odtenkom ogroženosti zoper one, ne naše, ki jih je potrebno vsekakor ali jim dokazati, da so krivi, ne, da smo mi uboge žrtve, ali pa bomo vstopili v proces resne sprave, ker sem prepričan, da na Slovenskem še nismo. Preprosto zato, ker so dogodke preteklosti do sedaj legitimno zlorabljali za obstreljevanje v sedanjosti. In to prihaja že do takih neznosnosti, da me včasih izjemno strah, kajti če bi dozorel trenutek, kot je dozorel na začetku druge svetovne vojne in med drugo svetovno vojno, ali ne bi zopet, če bi imeli orožje v rokah, storili isto, kar smo storili v naši dejansko preteklosti, ki bi nas morali izučiti, da nikoli več tako, zdaj ne vem, a so lektori tisto, ko sem napisal, tace proč popravili ali ne, ampak se noter dovolim tudi enkrat to. Tisti, ki so do sedaj zlorabljali žrtve, razumete, žrtve, polarizacije, za čustveno vzburjanje in rojevanje v našem srcu tiste bojevitosti za potencijalno možen novi spor, tak je sem napisal tace proč. Zgodovinari, tisti, ki se ukvarjajo s temi preteklosti, če so to zlorabljali, naj se jih upiše tam na spomenike med tiste, ki so bili krivci za pretekle storjene ljučine, ker uniformirajo za iste. In to moramo preprosto reči, da, vedete, visoko etični ljudje, ki so preverjeno, delujejo ne za naši in proti našim, ampak so dejansko povezovalni, se lahko ukvarjajo in se morajo ukvarjati s temi občutljivimi, s tem občutljivim področjem, zato, da tisti, ki so krivi, dejansko mirno lejte, da bom jaz povedal domač primer, ker občutek krivde je izjemno nevarne. Jaz to zelo rad povem, dogodek izpred, malo bom osebno na takem nivoju, jaz si prihajam iz hribov, da ne bo taka strokovna tiskovna konferenca. Lejte, ta občutek krivde, zaradi mene je umrl moj najboljši prijatelj, ne? To je sicer konj, ker živim kot puščavnik, ampak dejansko, lejte, tam smo trije bili, ne? Dva konička pa je, sicer sem kaplan v Lučah po Slučavi, ampak živim pa v samoti. In ker sem ga napačno prihranjeval, je zaradi mene umrl. In jaz sem moral krivdo predelati do take stopnje, da nisem več kriv.
oziroma da krivde več ne nosimo sebi. Razumete, mi moramo tudi krivcem, ker je kriv, papež pravi, da je strah slab svetovalec. Tudi krivda, vzbujene krivde, ne prideš nikamor. Jaz sem mogel to tako predelati, da sem se iz tistega nekaj naučil, ne nosim pa več občutka krivde. Sem se mogel krivde osvoboditi. Razumete? In mi moramo se naučiti ta postopek, ne, in, da preprosto, da bodo tudi tisti, ki so naredili napako, lahko napako preprosto rekli, ja, to je bila zmota, na nje se bomo učili, ne me pa pacati, marinirati v občutku krivde. Ko grem jaz, a sem predolg, ko grem jaz recimo, v cerkvi imamo spoved, ko grem jaz spovedi, potem tistega več ni krivde, razumete? Mi pa potenciramo krivdo, mi pa dejansko, na eni strani samo žrtve, na drugi strani samo krivci. Veste, v knjigi predlagam tudi matematično rešitev. To pomeni kaj? Da jaz sprejmem, da Karl sprejme samega sebe. Ja, v meni je marsikaj dobrega, sem ga pa v življenju že tudi tokrat tak mimo sekal in prizadel druge ljudi. In ko jaz sprejmem sebe v celoviti in ne izkrivljeni resničnosti. In ko vidim pred seboj nekoga, ki je tudi naredil neumnost, ampak pridem z odnosom, ja, matematično, ne, dveh, moja skromnost, zavestjo, da sem tudi sam slabota, ne, proti njemu, ki je naredil mi neko krivico, se dva minusa že matematično postavite v plus. Mi imamo pa kar naprej že 25 let, na eni strani so krivci, na drugi strani so žrtve. Ne. In to delate obe strani, ne. In v dve strani ste branite in upravičujete, kako smo mi nedolžni, oni so krivi, ne. Eni so izdelci, eni so pobijalci, ne. Pa imamo ta cirkus. Čujte, 25 let že ga vlečejo, ne. Ali se bomo odločili za spravo ali pa ne. Lejte, se mi se lahko tudi odločimo, da se sprave ne gremo. Tudi to se bomo odločili, ampak bodimo pa vse iskreni. In ne govorimo o spravi, ko ne delamo spravljivo. Jaz verjamem, da bo ta v prvi knjigi, knjiga v knjigi, dala dobre izhodišče. Jaz verjamem, da bo marsikoga vznemirila. Ampak preprosto zato, ker hoče vzbuditi. V bistvu, tako da moledujem v tej knjigi, ne, da bi pa končno prišli do tiste spravljivosti. Ostali bomo raznoliki, različnih mislim. Mene to sploh ne moti. Razumete? Jaz iščem prijatelje, ki mislijo drugače. Zakaj? Ker če mislijo isto, kot jaz je dolg cajt. Jaz rabim prijateljem, ki mi v mojem iskanju dejansko so priložnost, da prelaščam svojo miselno ujetost. Samo taki prijatelji so profit. Ne? Eden od mojih duhovnih očetov je bil Teres Kermander. Ne? In on mi je pripovedoval neko svojo misel, pa je rekel, kaj pa ti misliš, da neko čisto duše, tako ti. On je bil pa kolerik, pa je zrojil, pa bejš domov, kaj bom s tabo, jaz hočem, da ti misliš s svojo mislijo, ker hočem ob tvoji misli, ki mora biti nekot ista kot moja, preraščati svoje razmišljanje. Razumete, to je to. Ampak temu bi nas morali učiti. Zdaj nas pa strašijo, pa ogrožajo in mi se zapiramo v našo sveto stvar, ne? In oni, ta drugi, jo se zna, to se pa strah so pa malo čudni, ne, jer da gremo, ne. Mislim, to je bedast. Razumete, ta koncept je tako bedast, da ga moramo končno prerasti. Ali pa si rečemo, da ga nočemo, pa da se hočemo fajtati, pa nam najzdajo te lesene puške, pa se mošli popu, ko bo pa čas, bomo pa tako zelo ta pravo orožje. In se bo, veste, mi nimamo te pravice zaradi tisočev in tisočev žrtev na eni in drugi strani. Nimamo pravice. Tehta, do je bolj kriv. Jaz sem kriv in nisem kriv. Postaviti treba tisto izhodišče, ki ne bo več poglabljeno po realizaciji. Mi smo urojeni v svet dvojnosti in to moramo sprejeti, ampak zato se moramo tudi bolj naučiti orodi, da to napetost v dvojnosti naredimo v korist, ne pa v boj, nekonstruktivno konfliktnost ali celo v boj. To je hotenje te knjige. In argumentira, zato je malo bolj obsežna. Ampak tudi, kot na začetku napišem, veste, poglavje je razdeljeno poglavjem, vzameš en košček, malo prebaviš ali pa tudi ne. Če se pa začneš jezit, bo pa tist, kar pa v drugem delu, ne, moš jih pa brati poglavje o smehu, ker knjiga se v celoti konča s poglavjem o smehu. Gržan, res vam hvala za ta premislek.
Nekoč sem spomen, ko Hribar spraševala o nacepljenem netivu, ki obnavlja državljanski spor, o doslej se je spet in spet tako zdelo nerešljivi dihotomiji med desnico, ki za vse krivi revolucijo, in levico, ki prst usmerja v kolaboracijo. In res, vaše delo je krčevit, to že sme povedati po izkus, razširiti strugo sprave. Zato vam prisrčna hvala v imenu generacije, ki ume nasilje, ki se je zgodilo, a želi odpustiti, razumeti, sprejeti in spustiti ne nazadnje. Da. V svetu živalske farme ste domislili alkimistično formulo. Je docela preprosta. Pravi se ji 1:5. Ja, to pa je, veste kaj, to bi nas morali od malega učiti. In sicer na ta način, da bi nas odkrili čudovite in vredne v svoji realnosti. To pomeni preprosto to, ker začne se vse v sprejemanju samega sebe. Ko znaš ti vrednotiti samega sebe, zato ker so te vrednoti, ne, in nisi ogrožen, boš lažje vrednotil tudi drugega iz svoje vrednosti, ti bo vrednost drugega zanimiva. Ob tem pa je zelo pomembno, da ti pomagajo sprejeti samega sebe v realnosti svoje osebnosti. To pomeni, gledajte, jaz sem vam že na začetku povedal, sem dislektik, ne. Meni je strašno naravno, ko reči, kjer napiš mi kaj v knjigo, ker med vjugami se jo še zdaj zgubim, ne samo po tej vjugastih ljubljanskih cestah, ne. Imam, ko grem v Ljubljano, eno pot in tiste se držim kot pijac proti, pa že naprej domenjeno, kjer bom parkiral in tako. Kaj si me vprašala? O formuli 1:5, hvala, ja. No, in je pa pomembno tudi to, da si objet in da se sprejet tam, kjer si nemočen. Na eni strani smo in nismo, zaradi reči, imamo levo pa desno roko. Najprej moraš dobiti štempelj vrednosti, osebe ljubezni in zaupanja ti ga morajo dati. Na drugi strani pa te morajo čist mirno prepoznati tudi tam, kjer imaš določen manko, kjer si slaboten. Jaz sem dislektik. In če bi bil jaz tam objet in sprejet, ampak takrat v disleksiji sploh niso govorili, bi se mnogo lažje sprejel, ampak sem se uspel. In zato se šalim pogosto, ko bo prišla druga knjiga, morate na koncu prebrati tisto na moj račun. Ja, se šalim. In je to svoj, in sem zato, ker sem tudi štoraz pa takšen, kot sem simpatičen. Lahko bi bil pa zafrustriran, ogrožen in se te ne bi upal vprašati, kaj si me vprašala, zato ker bi moral biti zdaj popoln. Nisem in nočem biti, nočem biti. Razumete? Hočem pa, želim si pa, da bi znal sebe sprejemati v celoviti resničnosti, realnosti, tudi zato, da bi zmogel druge sprejemati v realnosti. Ker če sebe ne bo, jaz te lahko prebereš 100 knjig, pa ti ne bo uspel druge sprejemati v realnosti. Ampak jih sprejema samo pobojno, ker si sebe, ker si v odnosu do sebe v pogojnem sprejemanju. Pa to je široka tema. Zopet, to bo tudi drugi del debel. Ampak verjamem, da je toliko zanimiv, da košček za koščkom človek prebavi celo pito, tudi takšno knjigo malce bolj obsežno. Alkimistično formulo bova pa zaenkrat pustila nekaj v prostor čas. Da. Samovšičnost dotične spraševalke ne sme biti tolikšna, kot radovednost tu prisotnih, zato na tem mestu predam besedo predstavnicam in predstavnikom sedme sile. Prosim. Marija, že bilo nakazano, ne, da je to prva knjiga, zdaj sem videla. Je. Lahko kakšen stavk ali pa vsaj pol stavka o pač drugi? V bistvu, ker bi bila predebela ena, ne, je pa že v prvi knjigi celotno kazalo. Ne. Aha, to je, da okay. Se tudi vidi, kaj in druga knjiga izide nekje v drugi polovici januarja. Ja. Kako sebinsko, no, glede na to? Sebinsko, prva knjiga se konča s poglavjem o sprave in sicer s kodeksom sprave. Druga knjiga pa dejansko nadaljuje razmislek in v zadnjem delu ponudi orodja, kako dejansko izplavati s tem manipulacijo, polarizacijo. Ne? Ozavešča tudi pasti oziroma finte krematizma,
v kateri smo ujeti in so, v bistvu lahko bi se režal, ampak najprej je treba, veste, ozavestiti, da bomo lahko potem ironizirali najprej sami sebe, pa tudi svetovno situacijo. Ne? Zato se konča, ker zdravo ironiziraš situacijo navzven, če jo tudi pri sebi gojiš. Ne? Za drugi del se pa konča s poglavjem o smehu. Hvala. Mene pa zanima glede sprave, to, ko se omenja noter. A je to kakšen recept? Kdo naj bi to bral, kdo naj bi poslušal, so kakšna navodila, kako ravnati? Vemo, da smo boleče razdeljeni že tog časa, ne verjamem, da bo zdaj ena knjiga, en tak vade mekom, da bomo pa kar nenadoma, ne vem, si padli v objem. Ne, ne, se sploh ne. Hvala za vprašanje. Preprosto, je ta knjiga je globoko naklonjena do tistih, ki trpijo, na eni ali na drugi strani, ravno tukaj je zdaj razlika, zelo občutljiva. Zelo govori, se približa tistim trpečim in govori, kako dejansko iti skozi ta proces odpuščanja, da bi na koncu zmogel dopustiti, prvo, da zmogel dopustiti, da se je to zgodil, da bi zmogel, zato je tudi tisti del obsežen, odpustiti in se osvoboditi. Ne? To je, jaz verjamem, da ne bo ta knjiga naredila čudeža, lahko pa pomaga marsikomu v procesu, ker ozavešča, recimo, kje je pot, predvsem pa opozarja na nevarnost manipulacije, da bi kdo poglabljal rane ali pa celo zbujal na novo srditost, ker te poti si zaradi žrtev, zaradi mučencev preprosto več ne smemo privoščiti. Ja. Vidite, jaz pa mislim, da ta knjiga je čudežna in da ima prav to prerojevalno moč. Prav zato, ker je prežeta sočutno bližino in premislekom, ki imenuje očitno. Imenuje pa ga s človečnostjo. Ja, tako je. In to je ta njen čudežni potencial, ki mu prikimava tudi kvantna vest. Čisto malce šaljivo, ja. A čisto ničemo. Na koncu pa tudi dodatek, ena zgodba, pretresljiva zgodba, ene gospe, katere oče je ustrelil eno mamo z otrokom in kako je mogla sama to sprejemati. In dejansko, da se je osvobodila tega občutka krivde, te zaznamovanosti, ki se vleče še v naš čas. Lejte, tukaj, jaz mislim, da je čas za to dozorjeno in da res to spravo, lejte, to je tako občutljiva zadevca. Slovenci smo tako občutljivi, tako zaznavni. Jaz molim za to, da bi imeli dobre zborovodje, ki nam bodo pomagali sprejeti to večglasje, ga ovrednotiti. In dejansko to večglasje prepoznati kot profit v zvenenju našega naroda, ker veste, če se bomo sami razkrajali to, potem nima prihodnosti in v bistvu pa je zadeva tudi skrajno nevarna, če nekdo, recimo, sedanje razpoloženje zlorabi v danem trenutku za novo krvovenje naroda. Samo še tehnično vprašanje, kdaj bo druga knjiga? Nekoliko nedoločno odgovorim v drugi polovici januarja, zanesljivo še v januarju. Zdi se, da vas bo ta ali oni izprašal pozneje, zato se vam na tem mestu iskreno zahvalim. Lako knjige zamenjam? Da, prosim lepo. Zakaj ob svoj bok pravim Mirne jezero? Najljepše hvala. Ja, hvala vam. Ste tu? Mi smo pravi boli zadnji. Lepo pozdravljena, Jerneja, srčno dobrodošla. Vsaka vez je utež, ki zavira korak. Iz tega razloga je pot do vrha za žensko težja in napornejša, ker je praviloma bolj vezana na ljubezen in bolj lačna ljubezen. Moški se lažje osvobodi, lažje hodi sam in zato je med velikimi svetovnimi imeni več moških kot žensk. Le kdor ne kroži okoli nikogar,
je popolnoma svoboden. Visoka cena, ki jo je ženska redko kdaj pripravljena plačati. Beremo Almine besede, kako si jih pretočila. Svobodo se je samoniklo spogledovala prav ona, svetovna popotnica in pisateljica Alma Maximiliana Karin, ali bolje rečeno se izročala vanjo in jo s slehrnim vlaknom mislila. Tudi v leči sveta, epoke, ki je ropotala z neurjem vojne, se je prenekatiro hrepenenje pogumne žene izvilo na vroči pesek, prek katerega so na to dirjale lave, kako da bi jih gnal sam hudič. Jerneja, Almo bi mogli videti kot drevo, ki vase zaprto cveti navznoter. A tedaj bi opazovali sodbo. Almino drevo je velikodušno dajalo. V monografiji nisem le napol človek, se slednjič dokopljemo do spoznanja, ki sta ga zorila roman Izolantis in magija staroegipčanskega spoja. Ljubila je z duhom, manj ščuti in zato utrpela nemalo bolečine. Ja, nekaj je kar podobnih istočnic. Prav gotovo je Alma hodila po precej neobičajnih poteh, še posebej za žensko v tistem času. Mislim, da je Svetlana Slavšak zapisala, da če je ženska v tistem času pisala, brala, potovala in se izmikala zakonu, da so jo lahko ropali vseh državljanskih pravic. In Alma si je pač drznila v svojem času iti svojo pot in živeti svoje poslanstvo, ki ga je nekako povezala svojo posebno življenjsko potjo kot popotnica, na drugi strani pa kot ustvarjalka, kot literarna ustvarjalka. In sicer se mi zdi pri njej zanimivo to, kar se mogoče potem odraža tudi njenem odnosu. Namreč, da je raziskovala tako geografske širine, kot tiste globine navznoter. In izhajala je iz enega načela, ki je bilo znano že v starejših časih, je pa tudi zelo podobno tem načelom, da je najprej treba spoznati samega sebe, torej spoznaj samega sebe, da boš potem lahko spoznal tudi drugega. Pri tem spoznavanju sebe in drugega je pa zaradi stvari, tako se je v mojih očeh, doživela marsikaj, kar je potem naredilo ne za popolno, čeprav smo nepopolni vsi, kot pravi pater Gržan. Ali pa, če smem dodati, popolnejše od tistega, kar pojmujemo kot popolnost v svetu banalnosti. Pardon, kar nadaljuj. Že v samem otroštvu je bilo zelo težko sprejeti to dvojnost, pravzaprav, ki sta jo na njej vzgajala oče in mama. In sicer to opisujem tudi v tem prvem poglavju. Oče je bil sicer upokojeni major, ampak je bil nekako po karakterju zelo blizu. Pravi zanj, da sta si bila podobna, ker sta iskala samotne poti in se izogibala ljudem. Med seboj sta pa res zelo uživala, ker je oče bil pravzaprav poleg služabnice Mini edini človek, ki se je res tako notranje dotaknil. In seveda je potem bila velika tragedija, ko ga je izgubila že pri 8 letih. In to je bil recimo en tak res prvi moški, ki je zaznamoval ali pa pustil poseben pečat v njenem življenju. Seveda so pa stvari, ki se dogajajo med starši, torej med otrokom in med očetom in mamo, drugačne kot tiste, ki jih je potem Alma razvijala v odnosu do drugega spola. To pa potem poskušajo opisati nadaljno poglavje. Recimo, zanimivo je, kako je bila Alma že v svojem otroštvu tako zelo drugačna. Vse druge prijateljice so imele nekako svoje občudovalce, ki so hodili po parku, jih gledali in pisali skrivnostna pisma, še bolj skrivnostnimi vsebinami. Ona je bila pa vedno tako sama. In to je to,
služabnico v Limi, s katero se je bila zelo dobro motilo, ne, hotela, da bi ona imela tako imenovano normalno otroštvo takšno, oziroma mladost takšno, kot so imele druge. In potem si je seveda dovolila nekaj, kar je pa recimo res nekako preseglo meje njene občutljivosti. Namreč napisala je eno pismo, v katerem je pisala o enem dečku iz Laškega, ki je bil takrat tudi dvojezično mesto. In sicer, da je to deček, ki je plemiškega rodu, kar je zelo ugajalo in seveda še bolj plemiškega značaja, ki ni videl v njej samo tiste telesne lepote, ampak ki je znal razbrati tudi njeno duhovno ozadje, na potrebo potem. In to dopisovanje med njima je potem potekalo nekako 5 let, od 13. do 18. leta in je seveda potem pa sledilo kar precej tragično razsvetljenje, ko ugotovila, da tega ljubimca pravzaprav ni. In takrat se je prvič nekako v njej tako zelo močno, tudi osebnostno premaknila v smer, da je rekla oziroma začela govoriti, da pravzaprav človek, ki ni nekako sposobna ljubiti, da so jo že ti prvi dogodki nekako tako zelo zatrli, jo naredili hladno, arogantno in neobčutljivo za drugi spol, da jo je to potem zaznamovalo tudi v nadaljem življenju, v katerem je pa seveda srečala tudi še marsikaterega moškega, ki je osvojil njeno srce, predvsem pa njeno dušo. Seveda pa tvojih besed ne smemo brati preveč črno-belo, zakaj v Almino zaznavno polje so vstopali moški, ki so še kako vzviharjali njene notranje pokrajine in jo dokazovali kot polnokrvno žensko. Bila se je zaročila in nenazadnje je globoko ljubila perujskega pesnika. Na nekem mestu, mimo grede, me je imelo skoraj da moralistično dodati, da je pomočnica sicer z dobrohotno namero povzročila ultimativno nasilje. Prebičena z nestrpno užaljenostjo ljubega, v mislih imam omenjenega perujskega pesnika, je Alma napisala, ali ni bolje dati človeštvu nekaj, s čimer bodo ljudje imeli veselje ali korist, kot pa poslati v svet odvečno število pohabljencev življenja, ki se bodo v čakalnici časa nepotrpežljivo sprehajali gor in dol in čakali na odrešujočo smrt, da jim zakliče, vstopite, prosim. Da. No, da, to sem želela še poudariti, ko že ravno govoriš z založnico in glede na to, da si sama tudi založnica, dva pomembna založnika sta ključno vplivala na pot Alme Karlin, bolje rečeno na pot njene literature v svet, ki tudi ni bila postlana z dehtečim cvetjem, kaj ne. Še nekaj njenih besed izgovorim na tem mestu. Nič nisem imela proti težavam in trpljenju na potovanju, proti nevarnostim in boleznim, kajti to je bila cena, ki jo človek vedno plača za tako znanje. A da ostaja moji Hamlazone, kot sem imenovala svojega zastopnika, tako molčeč in da se v Evropi res ne bi dalo nič storiti, ko sem vendar delala nekaj, česar si drugi niso upali, to me je čudilo. Kasneje sem začela postajati zagrenjena. Kaj bi naredili Angleži za žensko, ki ima pogum, da izbere drugačno pot kot ostali? Moji ožji sodržavljani se niso brigali zame. In medtem, ko so prigrizovali skutin zavitek in pri tem srkali vino, so verjetno govorili, se ni njih če rekel naj gre. Če bi vsi tako razmišljali, bi Kolumb pekel kostanje in Vasco da Gama prodajal vezalke, je bila grenko ranjena Alma. Upravičeno, ali ne? Ja, mislim, da je res upravičeno. Mogoče naštejem tukaj prvi razlog in sicer ta, da je nekako Almo zelo močno zaznamoval čas, torej doživele dve svetovni vojni in več različnih sistemov in režimov in seveda njen odnos do tega. K
ker tako za časa nacionalsocializma je ona bila res zagrizena protinacistka in je, tako kot tudi opisujem v enem od poglavij na koncu, dajala zatočišče političnim ubežnikom, ki so bežali pred Hitlerjem, in nekateri pravijo, da je živela samo v nekih visokih sferah in tako naprej, ampak ne drži, ona je že zelo dobro vedela in videla, kam Hitler tace moliče, rečemo tako. In seveda potem, ko je bila tudi v partizanih, je sicer podpirala vojno oziroma borbo proti okupatorju, hkrati je pa tudi povedala, da se z vsemi komunističnimi idejami pač ne more strinjati. In v bistvu so se te spremembe v svetu, glede na to, kakšna je bila ona, pravzaprav zvrstile prehitro in prekruto, tako da je na koncu prišlo do tega, da so ji odvzeli potni list, kar pomeni, da se ni mogla več zgraditi svojega knjižnega trga. In da je potem preživela čisto zadnje obdobje v eni taki revni zidanici v Pečovniku. To je pa namreč povezano s tem, ko je potem ona, čeprav je bila že bolna in tako naprej, vedela, da ima doma, poleg tega, da ima že nekaj izdanih knjig, še eno ogromno zakladnico, ki se ji v glavnem reče dela z duhovno vsebino. In ogromno teh rokopisov je ostalo in sicer še danes ne prihajajo tako mogoče hitro pa s takšno energijo med bravce in to je tudi v tej knjigi en poskus, da sem iz vseh teh njenih neobjavljenih tekstov, ki so bili pravzaprav podlaga za to knjigo, vsako poglavje ima svoje, ali kakšno literarno besedilo z avtobiografskimi vsebinami ali pa neposredno avtobiografsko gradivo, je vse to nekako potem na novo ali pa dodatno zabeleženo in opisano. In ravno v tistem času, torej po koncu druge svetovne vojne, ko se je vrnila domov, je pa ponovno navezala stik s svojim najljubšim založnikom, to je bil založnik Max Mürek iz Leipziga. In sicer je pa ta, to poglavje pa nastalo na podlagi Almine zapuščine, ki jo hranijo v Berlinski državni knjižnici in ki je v bistvu res zelo zanimivo in je vprašanje, kako leta 1981, torej ko sta bili Nemčiji še razdeljeni na vzhodni in zahodni del z Berlinskim zidom, da je ta zapuščina prišla iz vzhoda, torej iz Dresna v Berlin, takrat v zahodni del Berlina. In je potem to zapuščino ta Berlinska državna knjižnica sprejela in na podlagi tega gradiva, v glavnem so to rokopisi, ampak tudi korespondenca, sem potem nekako rekonstruirala ta odnos med njenim najljubšim založnikom in tam se je pa res videla vsa tragedija. Najprej recimo, da je sploh lahko navezala stik, ona morala ostati doma, torej v Celju. In je najprej ji Max Mürek pisal eno čisto kratko pismo, ampak ga je dobil vrnjenega nazaj v Nemčijo z eno številko, da je poštni promet med Jugoslavijo in Nemčijo prepovedan, da ni nobenih stikov. Potem je prek svojih prijateljic in znank nekako vendarle prišla v stik s tem založnikom, ki je imel pa seveda zopet svojo tragično zgodbo. Najprej so ga onemogočili nacisti, zato ker je med drugim izdajal tudi Almina dela, ki niso bila priljubljena pri njih, včasih celo prepovedana. Kot drugo je pa bil tudi v osebni situaciji takšni, ko bi sicer rad izdal vsa Almina dela pod svojo streho, tako piše v teh pismih, ampak bo seveda marsikaj to onemogoča. Prvič so mu v bombnem napadu uničili knjigarno založbo in v vsem tem je bilo približno 200 tisoč knjig, med njimi tudi arhiv z Alminimi knjigami. In pa potem seveda te razmere. Žal nimam s seboj, ampak je obstajena taka čist majhna knjižica, ki je šla kot zadnja knjižica, ki jo Alma doživela, katere zid je Alma doživela za časa svojega življenja. Najmlajša vnukinja čestitljivega Iča, to je ena takšna čisto drobna, mehna knjižica,
Je res, da je šla v nakladi 5000 izvodov, ampak razlog, zakaj je šla v taki drobni mehni obliki, je bil preprosto ta, da v tistem času ni bilo papirja. In ta založnik je pa tudi bil star 65 let, žena mu umrla med drugo svetovno vojno, njegov sin je bil pogrešan na ruski fronti, ampak je rekel, jaz imam še vedno energijo in voljo, da pri 65 letih postavim na nogo novo založbo in v njej objavim Almina dela. Ampak žal je Alma zaradi svoje bolezni potem res to knjižico najmlajša vnukinja častitljivega biča izdala edino še knjigo po drugi svetovni vojni. Ogromno materijala, iz katerega sem črpala, je pa še danes po recimo rokopisnih oddelkih, tako v Ljubljani, v Celju, v Berlinu in verjetno še v kakšnem drugem kraju. Tu se skriva še en poseben zaklad in en del je potem nekako vključen tudi v to njeno življenjsko zgodbo v odnosu, ne samo do ljubimcev, a ne, to je zelo zanimivo, da si je izbirala za svoje vedno platonične ljubimce nekaj, kar si je sama želela od moškega, torej, da je nekdo tako, recimo, izjemno nadarjen, izjemno izobražen, da je pesniška veličina kot ta perujski pesnik, ta Hvalpa. Ni pa mogla v sebi razviti neke vrste spolne identitete v odnosu do moških in se je potem v tej želji, ne, da bi vse bil samo en svoboden duhovni odnos, nekako izbrala tak odnos Pastejev Šreber Kamelin. Je pa zelo zanimivo, po mojem je bila pa v tem res tudi njena tragika, pravzaprav že od otroštva, če smem prebrati. To pomeni, da je sama sebe zelo dobro poznala in se je videla in da se je v bistvu kot taka tudi sprejela. Takole je napisano odlomek je iz rokopisnega oddelka Nuka. Torej, Almo je nekako ves čas življenja preveva občutek, da ni znala ljubiti drugega človeškega bitja. Torej, da tega ne zmore. In piše takole, lahko, da sem bila marljiva in prizadevna, toda v ljubezen, morda tudi zato, ker zato nikoli nisem imela priložnosti, nikoli nisem vplačala toliko, kot sem dobila izplačano. To je pač ločeni račun ljubega gospoda Boga, ki ga bom nekod zagotovo morala poravnati. In nekaj teh, recimo, njenih zemljskih poskusov, to smer sem pa v knjigi poskušala predstaviti. Ampak seveda tako, kot se je meni Alma pokazala na podlagi tega kreativa, ki sem naučila. Hvala za ekstenzivno raziskovalno, skoraj da preiskovalno delo. Nekoč bo priložnost, da bomo o Almi spregovorili podrobneje. Tudi o zaznavnem polju, ki sem ga prej nakazala, in umevanju ljubezni. In ne nazadnje tudi o izročanju ljubezni. Moj pogled je namreč drugačen od Almine avtokritike, da je bila zelo velikodušna v tej maniri. Imate morebiti za Jernejo kakšno vprašanje? Jaz bi mogoče samo rada dodala, ker vedno pozabim se zahvaliti založbi, urednici in pa oblikovalki te knjige, ki je res tudi po slikovni plati izjemno dragocena in lepa, torej Petri Prežen za oblikovanje. Da, tudi jaz. Jaz bi se tudi zahvalil. Obima. Na zadnje sta bila, ne glede na lokalnost, oba štajec. Peter, mogoče sem vprašala, ker ne vem, knjig je že nekaj njenih zove, ne? Koliko je še tega, kar je v arhivih neznanega, koliko je še to kaj za objaviti? Ja, najprej vam lahko povem za podatek iz Narodne izuzetne knjižnice, iz rokopisnega oddelka. Prvič, da je to gradivo, ki je najbolj pogosto izposojeno, kar pomeni, da se veliko raziskovalcev zanima, ampak ne samo to, da raziskovalci prihajajo različnih področij. Torej, Alma je takšna, da je ne moremo stlačiti v en predal, ampak ima en res tak celostni in zelo pester in raznolik tudi potem opus. V tem rokopisnem oddelku v Ljubljani je, če se ne motim, približno 80 ali pa saj 77 do 80 takšnih ogromnih škatl,
V njih je v glavnem so tipkopisi njenih besedil, v glavnem iz tega drugega dela njenega življenja, ko ni imela toliko možnosti objavljati dela z duhovno vsebino, pa tudi precej recimo korespondence, ilustracij, herbari in tako naprej. V Berlinu sem pa sama sodelovala pri popisu te dediščine in je približno, so pa približno tri škatle tega gradiva. Zanimivo pa je, da so to besedila, ki so bila pravzaprav že pripravljena za Matis. Pri tem založniku nekatere imajo celo zraven štampiljko, da je objavil že dovolj v mestni svet v Leipzigu, ampak potem do objave ni prišlo razen pri tej zadnji knjižici na našem ukinejo častitljivega viča. Veliko gradiva pa se nahaja v glavnem tako v materialni obliki, v Celju, v muzeju, v srednji knjižnici in seveda dedini Heleni Ojsteršek v Celju. Bo pa gotovo se še kdaj pokazala kakšna dodatna zapuščina. Hvala enkrat več, Jerneja. Hvala seveda tudi vam. Ljudska joče izrekam, tega ne zmorem povsem materializirati, a kot ljudje domišljije si zmorete predstavljati, tudi vzklikajoče rečem čestitke vsem vam in nam. Mi smo dopolnili 19. pomlad, ne vem, kaj to pomeni v štetju večnosti, veliko pravzaprav nekaj je prepuščeno presoji posameznika. Praznujte torej z nami, ker je rojstni dan Založbe Sanje, hkrati rojstni dan Braneta Milčinskega Miška. Vsakokrat znova s posebno srčno krvjo podčrtamo, da vas vabimo na Ješka ali na Ješke. Zato smo pripravili Ješke, ki se jih lahko ravno prav zlasti privoščite. Dobrodošli torej in vse lepo pod soncem vam želim. Pa veliko sočutne bližine na kar čim več korakih življenjske poti. Bodite nezaslišani, lepo, srečno.